Prerok Jeremija, 28. poglavje. In zgodi se tisto leto, v začetku kraljevanja Zedekija, Judovega kralja, četrto leto, v petem mesecu, da mi je govoril Hananija, Azurjev sin, prerok, ki je bil iz Gibeona v Gospodovi hiši, pred očmi duhovnikov in vsega ljudstva, rekoč. Tako pravi Gospod nad vojskami, Izraelov Bog, rekoč. Zlomil sem jarem babilonskega kralja. V dveh letih natanko pripeljem nazaj v ta kraj vse posode Gospodove hiše, ki jih je vzel Nebukadnezar, babilonski kralj, iz tega kraja ter jih odpeljal v Babilon. Tudi Jekonija, Jojakimovega sina, Judovega kralja, in vse preseljence iz Judove dežele, ki so prišli na Babilonsko, pripeljem nazaj, govori Gospod, kajti zlomim jarem babilonskega kralja. Tedaj je govoril prerok Jeremija, preroku Hananiju, pričo duhovnikov in pričo vsega ljudstva, ki je zraven stalo v Gospodovi hiši. Rekel je prerok Jeremija, amen, tako naj stoji Gospod. Izpolni naj Gospod tvoje besede, ki si jih prerokoval, da se pripeljejo nazaj posode Gospodove hiše in vsi ujetniki iz Babilona v ta kraj. Vendar pa čuj to besedo, ki jo govorim tebi na ušesa in na ušesa vsemu ljudstvu. Preroki, ki so bili pred menoj in pred teboj od starih časov, so prerokovali mnogim deželam in velikim kraljestvom vojsko in nesrečo in kugo. Prerok, ki prerokuje mir, ko se zgodi njegova beseda, se spozna, da je prerok, ki ga je Gospod poslal zares. Tedaj vzame Hananija tisti jarem z bratu Jeremiju ter ga zlomi. In govori Hananiju pričo vsega ljudstva rekoč, tako pravi Gospod, tako zlomim jarem Nebukadnezarja babilonskega kralja v dveh letih natanko z vratu vseh narodov. Tedaj je odšel prerok Jeremija po svoji poti. Toda prišla je Gospodova beseda Jeremiju, ko je bil prerok Hananija zlomil tisti jarem z bratu preroka Jeremija, rekoč. Pojdi in govori Hananiju tole. Tako pravi Gospod, lesene spone si zlomil, a namesto njih napraviš železne spone. Kajti tako pravi Gospod nad vojskami Izraelov Bog. Železen jarem sem položil na vrat vsem tistim narodom, da naj služijo Nebukadnezarju, babilonskemu kralju, in služili mu bodo, pa tudi poljske zveri se mu dal. Na to reče prerok Jeremija preroku Hananiju. Poslušaj vendar, Hananija, ni te poslal Gospod, ampak ti si zapeljal to ljudstvo, da je zaupalo lažnivosti. Zatorej pravi tako Gospod, glej, jaz te odpravim s površja zemlje, to leto umreš, ker si svetoval odpad zoper Gospoda. In umrl je prerok Hananija tisto leto v sedmem mesecu.